Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli, spoštovani gledalci in gledalke. Velikokrat govorimo o tem, katera je tista najboljša pot zdravega življenja, srečnega življenja, zadovoljnega življenja. In ljudje se potem različno odločajo, različne so tiste stvari, ki jih preizkusijo, a vendarle samo ena pot je tista prava pot in to je pot do sebe. Tako vesela sem, da lahko danes povem, da bo naša večkrat gostja Anita Reher iz društva Arhelika, torej iz ezoteričnega društva Arhelika, v septembru priredila tudi en krasen vikend, kjer bo govorila in učila ljudi ravno o tem. Danes bova govorili ravno o tej tematiki, iz Maribora je prišla, jo že slišim kar naprej, lepo pozdravljena, dobrodošla. Zdravo. Zdravo, zdravo. Zdravo. Evo, daj da te objamem, no. Hvala ti lepa, evo, kar izvoli. Hvala ti lepa, no, zaradi tega, ker tudi meni pravzaprav velikokrat pomagaš v moji družini, če so kakšne take in drugačne stvari. In pri tebi mi je dejansko najbolj všeč to, ker imaš res celostno ljudem, pomagaš pri različnih stvareh, ne? Ali takrat, ko se jim je v hišo kaj ujelo, pa je treba sprostiti ven, oziroma takrat, kadar smo nekje obtičali, pa je težko narediti korak naprej. Tako, vse na enem mestu. Se pravi, regeneracija sebe in tudi našega bivanja, ne? Iz kakšnih razlogov ljudje obstanejo, v tem smislu, da ne naredijo korak naprej, da se zaciklejo, vrtijo vedno v istih krogih, ali delajo vedno iste napake, ali pa se vedno v istih situacijah znajdejo? Najpogostejši razlog je strah, ki pa temelji na različnih nivojih. Prvi je tisti strah, kaj bojo drugi rekli, če mi ne bo uspelo. Druga vrsta strahu se nadaljuje, kako se bom potem počutil. Ljudje se bojijo neznanega. Ko živijo v nekem kalupu, jim je težko potem iti iz tega ven, ker ne vejo dejansko, v kaj se spuščajo. Tukaj so nesrečni, poznajo ta nesrečni kalup, o tem smo že govorili, ampak enostavno tisto nepoznano, kaj bo potem. Zato je potrebno ogromno volje, poguma, želje in pa seveda truda. Pogum. Ja. Veliko ljudi si predstavlja, da je pogum nekaj, kar čudežno dobiš, ne? Nek tak čudežni žarek iz vesolja te posveti in pol ni več strahu in nič pa narediš. Ali je pogum tisto, da nekaj narediš kljub temu, da te strah? Definitivno, seveda, ne. Vedno je to, z strahovi se treba soočiti. Tako kot so strahovi pred višino, pred odprtimi prostori, pred zaprtimi prostori, treba se soočiti. Tako se je treba soočiti tudi s svojimi notranjimi strahovi, ki temeljijo bolj na čustveni ravni, se pravi v pogledu do samega sebe. Napaka, napaka, če lahko tako rečem, ki jo ljudje najpogosteje počnemo, je ta, ko vemo na neki ravni, kaj nas dela nesrečne, pa ne naredimo tega zase, drugim pa znamo izredno dobro svetovati, pa znamo videti izhode. Ko je prijateljica v stiski, ji znamo svetovati, to narediti, to. Dejansko bi želela poudariti, da ljudje, ki to počno, govorijo sami sebi, sami ne upajo tega narediti, spodbujajo pa druge ljudi. Tudi sama sem nekoč to na taki način počela, ne? Isto. Sebe težje vidimo, sebe težko spravimo, vedno rabimo neko gonilno silo, nekoga, ki nas vsake toliko malo Urit brcne, ne? Točno tako, ja. 7. in 8. septembra boš imela posebno delavnico, pravzaprav dvodelno vikend delavnico v Mariboru. Kaj se boste učili? A bo to bolj predavanje ali bo kar akcija? To bo kar akcija. Zaradi tega, ker skozi delo, ki ga opravljam, vidim, kje ljudem največkrat pride tista blokada na plano, ne. Dejansko je pot do sebe pot, ki je polna blokad. In ko se ljudje začno ozaveščati, se podajo na to duhovno pot, si predstavljajo vse preveč enostavno.
ker mislijo, aha, zdaj bom prebral to knjigo, pa grem malo k temu, pa malo k onemu, pa ne, pa bo to, ne, temu ni tako. Treba je biti pripravljen na soočenje s temi blokadami, s temi ovirami in jih tudi odstranjevati. Se pravi, soočiti se z njimi, jih razrešiti, sprejeti sebe tukaj, predvsem to sebe in izpostaviti sebe, kaj si želimo. Če si jaz to želim, bom jaz to naredila. Seveda vedno gledamo, da je to nekje v najvišje dobro tudi okolice, da delamo dobronamerno. Ali obstaja, ker mislim, da se vsi zavedamo v sebi tega, kaj je res pa kaj ni res, ampak nekako si pa vsi želimo, da bi obstajal nek način življenja, neka pot, ki je popolnoma brez ovir. Ali je to popolno partnerstvo, popolni otroci, nasploh popolna služba, popolno življenje tudi po izgubah, po vsem ostalem. Ali lahko življenje teče brez ovir? Ne. Ne more. Popolnosti ni. Popolnost je dejansko to in to je ravno to, kar želim jaz ljudem predočiti, se pravi, da jih seznanim s tem. Ni življenja, da bi bilo vse lepo z rožicami poslano. Se pravi, v vsakem primeru bojo pizdarije, zdaj pa kakšne bojo? Tako, ampak cilj recimo teh delavnic, pa moj cilj v življenju je, da ljudi naučim, kako dejansko se soočati s situacijami, brez da jih to vrže iz tira. To je tista popolnost, ki jo mi potrebujemo. Ker vedno v življenju so vzponi in padci, vzponi in padci. Se pravi, popolno nepopolnosti. Tako, točno tako. In to je tisto. To se mi zdi, da je največja lekcija, ki jo lahko prejmemo. 7. in 8. septembra, torej tudi o pogumu, tudi o željah, pa predvsem o teti volji. Že dolgo časa uporabljam ta čudovit slovenski pregovor, kjer je volja, je tudi pot. In tudi, ko sem poslušala eno fantastično knjigo Quiet v angleščini, je pravzaprav pisateljica govorila o tem, da po vseh teh študijah, njenih raziskavah je prišla do ugotovitve, da si v nečem uspešen, ne če imaš talent, da talent ne igra take vloge, da pravzaprav je volja tista, ki igra najpomembnejšo vlogo. Tudi, če mi nimamo talenta ali pa nekih predispozicij za to. Drži. Zaradi tega, ker naš je neomejen. Samo od nas je odvisno, koliko mu dovolimo, da deluje, da funkcionira. Dobro. Mi smo tisti, ki si postavimo meje. Meje naših sposobnosti, meje našega življenja, meje našega bivanja. Mi smo tisti, ki rečemo, tega pa jaz ne zmorem. Pa niti oseba poskusila, mogoče ni. Zakaj pa ne? Poskusi. Kjer je volja? Samo če je volja, je potem, najprej so želje, volja, želje, cilji. Potem pa se zadeva odvije. Pa realizacija, ja. Naše goste smo spraševali eno zelo zanimivo zadevo, ker opažam, da v zadnjem času je porast nekih delavnic, nekih dogodkov, takih drugačnih. Velikokrat ljudi potem gledajo na te ljudi kot na guru, ga častijo in vse te zadeve, kar tudi ni pravilno, ker to spet ni pot do sebe. O tem bomo spregovorili, mi pa pogledamo odgovore, kaj so torej odgovarjali naši gostje na vprašanje, katera je največja napaka, ki jo delamo ljudje, ko želimo delati na sebi, ko se gremo tako imenovano duhovno rast. Dajmo pogledati, kaj so odgovorili. Največja napaka je, da večinoma vsi ljudje iščejo razloge za to, da jim v življenju ni tako, kot bi si želeli zunaj sebe. Največja napaka. In hodijo od nekega duhovnega učitelja od enega do drugega na razne delavnice. Redko kdo se je pa sposoben in pripravljen soočiti z razlogi za vse tisto, kar želijo spremeniti v njih samih. Torej, največja napaka je, da nimamo pravega odnosa do sebe. Duhovna rast se začne s pravim odnosom do sebe, treba se je sprejeti takega, kot si, z napakami in z dobrimi lastnostmi in tam lahko v bistvu štartaš. Ljudje smo ponavadi preveč samokritični in z tiste samokritične negativne energije težko stopiš na pravo pot. Poti duhovne rasti je ogromno in najdeti moraš tisto, ki ti paše. Jaz sem si jo najdel v začetku v budizmu, pol malo hinduizma, zdaj joga
in v bistvu po tej poti črpam energijo in ostale stvari, ki jih rabimo v življenju. Ja, predvsem ne vztrajamo. Dostikrat se lotevamo več stvari naenkrat, zaradi tega, ker ne vztrajamo pri eni stvari oziroma enem procesu. In potem želimo hitre rezultate in hočemo, da se stvari hitro spremenijo, pač se to ne zgodi, zaradi tega posebej, če želimo nekaj delati bolj alternativno ali nekaj v tem smislu, da kar itak se dogaja bolj počasi. Tako da jaz bi rekla, da je treba biti bolj vztrajen in takrat bojo prišli rezultati. Takole, Anita Rehar je v moji družbi iz ezoteričnega društva Arhelika, ki torej prireja delavnico v mesecu septembru 7. in 8. Soočati se s pravimi razlogi, to je kar velik izziv, ne? Ponavadi ljudje, ki pridejo blizu tega, da bojo pa zdaj šli ven iz cone obdobja, pa bi pa šli kar nazaj. Predpostavljam, da jih boš na vikendu brcanila ven iz te cone obdobja. Ja, zato ker tako sem prej že rekla, potrebujejo nekoga, da jih malo brcne ven. Ker sami enostavno ne moremo. Ne moremo. Potrebujemo nekoga zraven, da nas malo potegne in na delavnicah je to bistveno lažje. Ravno zaradi tega, ker tam vidimo, da nismo edini, ki smo v neki zagonetki, da tudi drugi ljudje so v neki taki, v škripcih, če lahko rečem tak. In ko malo izmenjajo tudi mnenja medsebojno, je dosti lažje potem tudi reči, aha, se bo, če on proba, te bom pa jaz tudi. In to jih tudi malo potem požene, ja. Kot smo rekli, veliko je teh delavnic, srečanj, predavanj in vsega ostalega. Jaz sama, ko sem začela hoditi na take zadeve leta in leta nazaj, sem si dala en kriterij, sem rekla, lej, če mi bo ta predavatelj govoril o tem, da samo on to ve, da je samo on tisti, ki lahko to da in da jaz nič ne rabim narediti, da bo vse on namesto mene naredil za 3 zamahi, da je to velika rdeča luč, da ne grem hitro stran. Kako prepoznamo, kako zberemo tukaj, glede na to, da je veliko takih in drugačnih dogodkov, seminarjev, vikendov? Točno tako, kot si rekla, takoj, ko vidimo, da nekako oseba sebe poveličuje, da nas veže na sebe. Tako začutimo tisto energijo, da čutimo, da začnemo pripadati nekako na neki ravni tej osebi, takrat moramo narediti presek pa zaključek in tam niti blizu. Ker to je napaka. Nihče ni vse ved, nihče ni najbolj pameten na tem svetu, več glav več ve. Vsi smo samo ljudje, če ne bi bili tukaj. Vsi smo krvavi pod kožo. In nekdo, ki sebe poveličuje, da samo on ve to, pa da samo on lahko to pomaga, to ni res. Jaz bom rekla tako, nihče ne more vsakemu pomagati. Ni osebe, ki bi... Jaz ne morem vsem pomagati. Zato, ker vsak je za vsakega, nihče pa ni za vse. Ampak dejansko nekateri gledajo, te vidijo, če čutijo to povezavo, potem je to, če ne čutijo, pa je mogoče nekdo drug. Tako, pa je nekdo drug. Ravno tako, tako si rekla, ogromno je teh delavnic, frekvence energij imamo različne, tako kot tudi med prijatelji ne moremo biti z vsemi na isti valovni dolžini, tako tudi... Razen, če kaj spijajo, ne? Ja, takrat, padejo vsi na tiste nizke vibracije, tam so potem vsi isti. Drugače pa ne, seveda ne. In ni prav, da ti guruji ali kakorkoli pač se imenujejo, da vežejo te ljudi nase, ker recimo jaz, če vidim, da se stranka začne čustveno vezati name, da začne postajati odvisna, za nekaj časa prekinem, naredim konec, pa potem po nekem času, da se zopet slišimo, da vidim, kako misli. Čim zaznam tiste rdeče lučke, da stranka že več niti prav dihati ne upa, če jaz ne bom rekla, to je v redu, tega ne želim. Samostojnost in sposobnost samopomoči verjetno je bistvena. Jaz vedno strankam razložim tak. Predstavljajte si, da ste v breznu. Jaz pridem, vam dam roko, da vas potegnem iz brezna. Zato, ker ste bili zdaj leta in leta v tem breznu,
v temi ne znate takoj od začetka hoditi po svetlobi in po ravnem. Ja. Grem neko pot zraven, kot z malim otrokom, da jih naučim hoditi, da sami shodijo, potem pa spustim. In to je to. Spustiti. Je to ena stvar, ki jo zelo težko delamo, iz katere pride potem favšija, ljubosumje, vse ostalo, tudi teti mamini sinčki, pa vse te zadeve. Spustiti je pomembna zadeva. Verjetno boste tudi na vikendu v septembru govorili o tem, 7. pa 8. To, bom rekla, spada med tiste največje blokade. Največje blokade. Spuščanje. Spuščanje. Ravno to je tisto, kaj nas dela nesrečne. Ravno zaradi tega, ker ne znamo spuščati od sebe v stran. Sprejeti in zaupati v proces življenja. Tako, tako. Kaj še boste, o čem boste govorili? Res prav, zelo se veselim tega, no? Kaj bo še vse dejansko na programu? To je glavna tematika. Potem pod to tematiko, k tej tematiki spodaj spada tudi zraven brezpogojna ljubezen. Brezpogojna ljubezen? Ja. Ali to sploh znamo, glede na to, da smo na zemlji? Ja, bom rekla, da zelo malo ljudi to obvlada res v nulo. Kaj sploh pomeni brezpogojna ljubezen? Marsikdo si to razlaga tako, če bom zdaj brezpogojno ljubila, to pomeni, da lahko vsi hodijo po meni, ker bom jaz tiho. Ni res. Brezpogojno je treba sebe ljubiti, se sprejemati. In tako potem tudi navzven. To pomeni, da mi sprejmemo razmišljanje drugih, da sprejmemo njihove odločitve, njih takšne kot so, in jim pustimo, da so takšni kot so, mi pa gremo svojo pot. Pač ne gremo z njimi vzporedno, ampak gremo za sebe, gremo po svoje. Se pravi, smo zopet se v sebe obrnili, to je pot do sreče, pot do sebe. Tako kot brezpogojno sprejemamo zunanje vplive in okolico in ljudi, tako sprejemamo sebe. Bi potem rekla, da večina parov, partnerjev, ki živi skupaj, ima pravzaprav neko pogodbeno ljubezen? Ja. Ja, malo je parov, ki se res brezpogojno ljubijo. Tega se dejansko treba naučiti, ker če pa nas kaj niso učili, nas pa tega niso naučili, kaj je brezpogojna ljubezen. To pa lahko imamo mi prirojeno jasno vidnost, pa ne vem kaj vse, pa take in drugačne talente, brezpogojne ljubezni pa nima nihče prirojeno. Ali smo na zemlji zato, da se naučimo brezpogojno ljubiti? To je en iz tistih poslanstv. Ravno nekaj časa nazaj me je ena stranka vprašala, kaj je njene poslanstvo. In sem ji razložila, da kaj sama beseda poslanstvo pove. Kaj razberemo iz te besede, ker ogromno ljudi sprašuje, kaj je moje poslanstvo. Poslan za nekaj, ne? Smo poslani za nekaj. Zakaj smo poslani? Da razrešimo vzorce prejšnjih življenj, zdajšnjih življenj, karmo, vse skupaj, da spustimo in da se začnemo brezpogojno sprejemati in ljubiti. In to je naše poslanstvo. Najlepša hvala. Anita Rehar iz ezoteričnega društva Arhelika v mesecu septembru torej prireja poseben vikend, ki je poimenovan z največjo resnico. Pot do sebe je namreč tista prava pot, pot do sreče, ki je torej posledica in kadar postane vzrok, je to kot lovljenje tistega zmaja.